prvo mesto PGD Kasazeli boje. V kategoriji članice B je nastopila samo ena enota in to je Sečovle. PGD Sečovle. Gremo na kategorijo člani B. Peto mesto PGD Rudnik Trbovlje. Četrto mesto Kasazeli boje. Tretje mesto PGD Mežica. Drugo mesto PGD Premogovnik Velenje. Ter prvo mesto za Bukovica. Zagorja, članice A. Tretje mesto, PGD Zagorje mesto. Drugo mesto, PGD Krmelj. Ter prvo mesto, PGD Rečica. Kategorijo člani A. Deveto mesto